Trgovine Jager so pri potrošnikih prepoznane po kakovostnih izdelkih, nizkih cenah ter usposobljenih prijaznih prodajalcih. Vedno sveže in sočno sadje in zelenjava, darilni programi, izbrana vina in penine ter izdelki blagovne znamke Jager zadovoljijo tudi potrebe najzahtevnejših kupcev. Trgovine Jager ponujajo sveže izbrane slovenske mesnine in so nosilec certifikata izbrana kakovost za sveže meso. Vsi mesni izdelki so kupcem sveže postreženi. Vsakodnevno pri nas ponujamo sveže vzhajani kruh iz dopeke, ki slastno zadiši iz peči in dalj časa ohrani svojo mehkobo in svežino. Oddelek tehnike ponuja širok asortiman malih gospodinjskih in kuhinjskih aparatov, bele tehnike, računalništva in ostalih aparatov, kot tudi izdelke za nego in vzdrževanje avtomobilov. V tekstilnem oddelku lahko najdete ženska in moška oblačila ter obutev priznanih blagovnih znamk Sir Oliver, Tom Taylor in Mustang. Za imetnike Jager klub kartice smo pripravili izjemno ugodne cene priznanih izdelkov, ki jih lahko kupujete 4 mesece po do 50% nižjih cenah. Hvala za nakup, lep dan še naprej, nasvidenje. Zadetek v polno. Trgovine Jager!